Najbolj se čuva rekord stisnu. A takrat pošti. Ja, zato da mama veš, da bom zapisek si naredil. Čuki, aj snemam. Čuki. Čuki. E, ampak kad se spomneš da je... To je to. Šta? Spomneš da je Jože imel vedno dobre avte. Ja, Mercedesa. Sad ja. Nisam li pa njegova tablica všeč. Kuku. Ja. Ne delaj slušalke. A zdaj, da malo stiši. Hashtag. Ne, ne, ne. Dela ni. Ne, ne, ne. Ne, ampak veš kaj je to? Jure. Ja, zdaj sem v redu, sem prej se me pa ubijal, no tu hijenco si mi spuščal. E, to je pa to, ko gostujemo, ne? A veš, pa se raštela podcast, ja. Pa ga prepeleš nazaj, pa nič ni... Tako, kakor mora biti. Ja. Pozdravljeni. Na potih sem dal telefon. Kuku. Vsi gledalci in poslušalci. Prosim, tokrat, če se zresneš. Tokrat v čistokrvni atmosferski zasedbi, kar mi je zelo všeč, ker to pomeni, da bomo govorili o avtomobilih, ampak še prej pa, daj Saša povej, zdaj vsi rečejo, zdaj vsi pričakujejo, ja, vemo, Petrol bo sponsor, ne, daj ti nekaj drugega povej. Mi smo pa nekaj v trgovino dali, na kar smo zelo, zelo ponosni. Res je, in sicer se nanaša na naš zadnji podcast z Vojkom. Takrat, ko so se mikrofoni ugasnili, smo se mi še naprej pogovarjali, ne? In malo smo spraševali, takrat je bil en komentar je bil na YouTubeu, ej, jaz pa hočem slišati tisto zadnje vprašanje, kaj je Ciril ugasnil kamero, veš, kaj si rekel, jaz imam pa še eno vprašanje. No, tam smo se začeli pogovarjati o tem, če se te piloti še zmer malo družijo med sabo, pa kako se družijo, ne? Uh-huh. In je Vojko rekel, da so povezani v Združenje vojaških pilotov Slovenije in da je to ena skupina takih fantov, lih tazga kalibra, kakor je on, in da hodijo, ja, malo žalostno rečen, hodijo na grobove. Veliko po pogrebih. Ja, veliko po pogrebih, pač urejajo grobove teh fantov, pa hodijo na grob Edvarda Rusjana v Beograd. Tako naprej pa sem vprašal, kako se pa financirate, ne? In je rekel, da je to vse nekako iz njihovega žepa, ne? Kdo? Ja, pa predvsem, da te žepi prepogosto niso, da so plitvi, ne? Ja, čakaj, zakaj se jaz tako slabo slišam? Dej malo pojači. Kaj. Ok. Skratka, no, takrat še ni padla ta ideja, ampak pol naknadno, ko je Vojko poslal skico tiste razlage, ki je tudi padla ven iz podcasta slučajno, ker nismo razložili, čemu služi tist usmerjevalnik zraka pod glavnim krilom. Ne pod glavnim. Mislim, pod glavnim krilom, greben, ampak pod... Greben pod repnim stabilizatorjem. Pod repnim stabilizatorjem in je Vojko podal eno tako razlago, ki jo je plemenitil z eno noro skico. Stari, ta skica je toliko huda, da je nam v trenutku padla ideja, da bi mi to skico dali na majico. In bolj, ko smo razmišljali, smo nekako videli neko povezavo, da bi hkrati lahko tudi pomagali tem fantom. Ja. In smo se odločili, da bomo to majico plus še tri dodatne majice, da bomo dali v našo spletno trgovino in da bomo delež od dobička oziroma od prodaje bomo namenili, bomo donirali temu društvu. Ja. Pilotom. Ja. Majce so hude k popar, hude so to, kakor je hud Vojko. Stari, jaz bi to majco kupil, da jo vidim nekje na Tajskem ali pa nekje v Južnji Ameriki, sred Sibirije, ker to majco vidim, jaz tako, jaz to moram imeti. Ej, lih to, zadnjič sem naredil tle krok po BTC-ju in vidim neke majčke, pa Freddie Mercury, pa vse te, a veš, te izpete face, vse so modeli. Ne? Rambo. A veš, Rambo, pa Freddie Mercury, pa ne vem kaj. In, mislim, ko pa vidiš njegovo sliko, kako stoji zraven Miga, ja. Mislim, največja, sorry, jebačka slika ever. Stari, Sub-Zero, cool. Ne, pa, ja, pa, tako na... Fonzi cool. Pa kaj na malci nosiš ti fizikalno razlago, kaj se zgodi od preboja zvočnega zidu do hitrosti, se pravi od enega maha do hitrosti 2,2 maha razlago. Ja. Kaj je vsakmu jasno. Jaz... Jure, ki je bila to, kdo je to objavil na Instagram, ti ali Jure? On je poslal sliko Juretu, jaz sem pa objavil slikco. Ker sem jaz to skico videl, meni so se učke zavrtele, sem rekel, stari, to moramo na majco dati in da to lahko povežemo še s takim... No, sam še za, da dodam. Ja, dej, prosim. Jaz sem šel včer k njemu po to skico originalno, ne, da jo poskeniramo. Jaz ne, da sem dobil skico, dobil sem še en uro pa pol razlage, kaj je na tej skici gor vse. Ja.
Gašo je taka legenda, da... Tak kralj je. Res. In to majčko, v tem trenutku, ko bo podcast objavljen, bo tudi v naši spletni trgovini majčka že online. Jaz bom linku vse od spodi. Tako. Pa tudi ceno smo prilagodili, je tudi na nek način navezana na Gašota in sicer cena je prilagojena njegovemu višinskemu rekordu. Ja. Koliko je že smo rekli? Lej, naj skoči v trgovino, pa ja, naj si pogleda. Ja, bomo rekli. Ja. Takšne, toliko metrov, ki je šel v luft. Decimalko smo premaknali, ampak je pa to, koliko je šel v luft, taka je cena. In še enkrat podarjam, del tega prihodka gre Združenju vojaških pilotov. Lej, pokaž kapco za vse tiste, ki gledajo na... Kje si dobil to kapco? To kapco mi je dal Vojko. To kapco mi je dal Gašo. Gašo, hvala za kapco. Ta kapca bo zdaj tle v atmosferskem brlogu. Razstavni eksponat, večno. Tako. Pa še nekaj avtomobilskega moramo migu dodati, ker zgodb je bilo res velik. Ne? Zgodb je bilo res velik in jaz bi, kaj pa vem, z Vojkotom bi lahko 14 dni pod tistih krilom miga sedel, pa se verjetno še ne bi zmenil. A veste, krmilna palca v migu, ne? Gledamo, kukor je letnik aviona, ne? Prvič presenetilo je mene, kako je to vse še vedno smooth laufa pa dela, ne? A sta prijela v naročko za gas? No, jaz nisem. Na simulatorju, ne? Na simulatorju. Na simulatorju pivki pejte, se splača že sem zato, da od miga 21 zagrabiš ročko za gas, ne? Ja. Pa jo pretegneš, kaj jo forsaš. Ampak hočem vam pa nekaj avtomobilsko-avionskega povedati, ne? Ornovo forsaž. Avtomobilsko-avionskega pa to, da ti držiš palca od miga 21, ne? Na simulatorju, ne? In gor je trimer, pa vse une zadeva, ki jih je Vojko povedal, pa sprožil za raketo, pa to vse špila, ne? Ampak zraven je pa ena taka ročka, ki spominja, kaj pa vem, kaj bi en pleh zakrivil, ne? Pa prav, jaz se prašam Vojko, ta Vojko, kaj pa to? Rekel vi, ki se veliko voste, ne? To je pa bremza. In vsak ni znal miga iz hangarja vam prepelati. Ja, verjamem, ja. Ej, the best. Ja. No, to smo obkljukali, tako da... Ja. Zdaj pa lahko začnemo pot. Ja, samo še to, tisti, ki poslušate na audio platformah, itak bo se šli link klikant pa pogledati slike, če pa želite, jaz sem pa tudi vsem na YouTube dal prpel že sliko grafike, če koga prav na hit zanima, ja, da preskoči z audio platforme na YouTube, aha, sem tukaj podal par fotografij. The best, cool. Kaj pa, vidva kaj? Enač, nov let se je zgodil, nekaj časa se nismo videli, dolg časa smo skupaj sedeli za mizo z izjemo parka vojaške zgodovine, ko smo z Vojkom snemali. Saša se je mogel malo spočiti, pa se je raj z opicama družil, ko znamo. Pa sloni. Ja, kdo bo zdaj povedal, boš ti svojo Azijo ali bo mi dva najno Afriko povedala najprej? Ma, veš kaj, dolgo nismo v avtih govorili, pa smo vmes v avionih, pa ne vem o čem še. Tako da dejta vidva začeti, pa... Bom jaz mogoče pol umeti. Jaz mislim, da... Vidva sta, vem, da sta bila kar aktivna, no, pa da sta dost vozila, pa... Ka se je zgodil preskok leta, ne? Ka smo iz 2022 prišli v 2023. Ne? Ček, samo eno vprašanje. Ej, a ste že izbrali slovenski avto leta? Ne še. Ej, tu, jaz imam napisan, jaz bi rad o tem govoril tudi. Okej. Počas. Ne, ker me zanima, ker sem odal svoj glas in da vem, če so me izžrebali za nagrado. Ja, tu boš pa preveril takrat. Sej, ker bo ta podcast objavljen, je bil izbor že mim, ne? Ne smo ga izbrali, ja. A ste ga izbrali? V resnici ga pa čez dva dni. Okay. Ne, nimamo še rezultatov. V glavnem, da se vrnem nazaj, preskok iz leta 2022 na 2024. Vsakič, ko gremo v nevo leto, treba malo črto potegniti. In zdaj imam jaz za vaj dva eno vprašanje. Ja, slišam. Tri ali pa pet avtomobilov leta 2022, ko so vaj dva najbolj navdušeni. Ker ni mogel prej povedati, da se malo pripravil. Mislim, jaz se lahko hecam, ker smo se norce delali, ker je bilo to že skoraj vsakom podcastom, ampak jaz se pravno hitro zdaj spomnim na Alpino, no? Jaz se tudi, ampak ne moram reči, da me v tem letu najbolj navdušila, ker sem jo vozil že tisto ta prvo, ne vem kdaj. Tako da za me ni novinka, ampak sem samo obnovil znanje. Jaz sem zdaj v arhiv svojih storij. Ale, že skrolam. Ja, ne, daj vam malo pomislite res, kaj vam je bilo avtomobilsko, kaj vam je navdušilo, mogoče v smislu porabe, tehnike, voznih lastnosti, oblike, počutja, pač... Ne vem, zakaj je men najprej na misel pršil BMW i4 M50. Ja, zanimiv avto. V redu. Tako, ne vem, enostavno sem imel zdaj preblisk, da me je ta avto tako presenetil me, no? ker si nisem mislil, da bom lahko z električarjem uživil na ta način, da mi bo dal to dinamiko v vožnji. Mal baterija, kdo se ogna po tvojem?
Ja, benzinskega. Se, ne, se ne rečem, da, da, da je to D auto, ne? Ampak ti si me vprašal, kjer avto me, ja, ja. Me je navdušil, ne? Oziroma, a veš, presenetil. Mislim, ta, le... ta avto me je presenetil. Mislim, to, ok, vse smo vajeni, kako električar izskočil, ampak smo vedno iskali to neko malo drugačno dinamiko. Se, se jo imamo v, v, v Taycanu, ne? Se Taycan je na ta način... nam je že pokazal, da je električni avto lahko dinamičen, ne? Ampak i4M50, mislim, lej, jaz sem, takrat sem noro uživil, no, ko sem ga vozil in, in sem zaznal tisto ta pravo dinamiko, ki jo ima lahko avto, kljub temu, da je električar. Veš, kaj je mene pri tem avto tudi navdušilo? Glede na to, kar vse zna, ne? Ful ima dobro porabo, ne? Tudi to, ja. Se res, to tudi ste to. Pa govorila, ja. Ja. A veš, tako da, ne vem, kaj pa, dej, a si ti že po scrollu? Sam, ja. In, kaj si najdel? Ne, zdaj, zdaj sem se spomnil, da sem bil precej zadovoljen, ker tudi nisem veliko pričakoval, ampak dobil sem pa nazaj veliko z Tesla Y, prav zares. Mm. Ker se mi je celostno zdela dobra, pa mogoče so sveži spomini, ker sem pred kratkim par dni nazaj objavil vlog. In pa greš malo nazaj z mislimi in, in tudi kakšen komentar prebereš in je čist res, ne. Kaj ti voziš Teslo... Se mi zdi, a pa vsaj pri meni je bilo tako, da sem bil vsem malo bolj meren, ker sem vedno vedel, kam grem tankat, čeprav sta sem jaz dva superchargerja v bližini tle Ljubljana, pa gor v Mariboru 5 minut od mojega fleta in da tam ta polnilna infrastruktura pa te stvari štimajo v nulo in, in mi je bilo zelo prijetno testirati ta avto, brez range anxiety, pa nasplošno se mi je zdel zelo kompleten avto v tem, kar ponuja. To se pravi, celostna ponudba, se se lahko zataknemo na zaslon, pa na umestnik, pa koliko se temu te, treba prilagoditi, pa je tudi treba priznati, da ko se enkrat nekaterim stvarem prilagodiš, da zares ni tako hudo, je pa to hud preskok v načinu razmišljanja, ko začneš ta avto uporabljati, ne? To ta avto zahteva in jebi ga, tako je. Tako, ko je preskok v načinu razmišljanja, po drugi strani, ko se vsedeš, ne vem, v Lotus Elisa, ne? Ko imaš noter, nimaš tepihov, pa imaš šipe na roko, pa imaš uno, ne? Tle pa je treba se na drugačen način prilagoditi, no? Pa mimo vrtne grede, ne? Ja. A si videl, da so jo pocenili? Ja, ju, dej, Jure, to si pa ti danes story objavil, Tesla je pocenila avte. Ja, danes se jaz zjutraj ostanem in cel Twitter eksplodira, vsi prepenjajo od, od Avstrije do Amerike, prepenjajo, kako je čez noč, kako se je čez noč Tesla pocenila, ne? Zdaj seveda že okoli špricajo špekulacije, da je v končni fazi tudi Elon na razjezilu objavil Guinnessovi knjigi rekordov, da je človek največ denarja naenkrat zgubil, ne? In da je zjutraj na sestanek prišel pa rekel, vse pocente, ta denar bomo v enem tednu nazaj dubil, pa bom imel nov rekord. Ampak dobro, šalo na stran. Ja, zanimivo, ne? Jaz sem še do nedavnega razlagal sam, da v svoji novinarski karieri, pa kar pomnem, se ni zgodilo, da bi se avti pocenili iz izjemo tistega davka, ki je bil ukinjen na, na daj ta mi pomagati, no? Luksuzna vozila. Luksuzna vozila. In pol danes pogledam in, in, in sem rekel, čak je Avstrija, Amerika, to tudi za nas vela in sem tako odprl spletno stran, ja, in ugotovim, da avto, katerega test Tesla Y Performance s štirkolesnim pogonom sem objavil 15. decembra na Motorvi, je ponovem, če jo greš naročiti, se najša kar za 7 jurjev, tako v štartu, bam. Ne? Ok, to je orenk, ne? To je orenk in, in v bistvu zdaj pa, zdaj je pa to res že taka stvar, ne? Če, če nekako pogledamo, da so te srednje velike električari, srednjo zmogljivi električari, da so cene kar tam med 60 pa 70 tisoč evrov, ne? Pa ugotoviš, da zdaj vstopni model Tesla Y, ki je v bistvu resen družinski avto z, z 1000 litrskim prtlažnikom, upoštevajoč spredi pa zadi, ne? Brez da en zid spodreš, da je pa kar naenkrat 46 jurjev. Ne? In to je pa naprimer za nekoga, ki ima neko srednjo dobro službo, ki ima nekaj prešparano, pa ki si vzame eko kredit, ki je še vedno na premostalim kreditom zelo ugoden, ne? Je pa to že ena taka cena, ki si pa rečeš, lej. In mene prav Fairbet smatra, ne, ker očitno, kljub temu, da mi poslušamo o, o tem krizi materialov, podražitvi materialov, ceni energijske gostote v baterijah in tako naprej, se očitno da, ne? In me zanima, če bo zdaj ta Teslin korak sprožil tudi pri ostalih avtomobilskih velikanih, da bodo pa rekli, ti kaj pa, če bi res malo RVC zmanjšali, pa, pa se šli en tak kontra ukrep, ne? Ja, lej upam, no.
Ne vem. Ej, jaz sem se vem, da ti še zmer scrollaš. Ja, jaz pa iz glave vlečem. In zdaj sem se spomnil še enega avta. Zdaj, ful mi je hecam, ker če bi me na začetku pripravil ti na to vprašanje, bi ti jaz prevlekel ven, a veš, ne vem, 911, Sport Classic, pa bi ti prevlekel ven, ne vem, hude avte, ki sem jih vozil čez let, ne. Ampak jaz sem se zdaj spomnil na Opel Astra. Stani, jaz sem si jo zapisal tudi, ja. Že prej sem grunil. Opel Astra. Mene je všeč ta avto in sem se takrat, ko sem jo imel, sem se prav dobro počutil. Zaradi tega, ko prvo avto ful dobro zgleda in obrača glave, ti se pa v avtu še zmer počutaš, da voziš avto. A veš, da voziš nek klasičen hatchback, kjer so vsi gumbi tam stikale tam, ki morajo biti, kjer imaš dober položaj za volanom, kjer je prostoren, kjer je tehnika taka, ki mora biti. Tako pač, imaš feeling, da voziš avto v avto, on pa dobro zgleda. Drugač pa brat, ne učite mi, da ti nisem prej povedal, ka, cesta ti tudi ni. A ti je Mustang takrat povedal, da te bo griznil? Ne, ni mi povedal. Edo, vidiš. Viš pa, ko si lepo odgovoril, Ne, to so nepričakovani odgovori so najbolj iskreni ljudje. Ja, ne, veš kaj, jaz sem... Veš, tudi če bi za cesto rekel, bi rekel, ja, pa sem se pelil na Vršič, pa sem se pelil na Tromejo, na Didrijo, pa ne vem kaj vse. Ampak tako, zdaj pa iz glave lahko polečam vam čist neke druge ceste. No. Se to je so mogoče najbolj iskreni odgovori, ker sem šel jaz zdaj gledati na storije, ne, za nazaj, kaj sem si izpisal ven, 911T, Kalifornija, ja. Mustang V8, Tiguan R, ki mi je bil mingrede kot kompletno avto zares všeč, pa GT3, un brez spoilerja. Ne. Ampak veš, kaj jih je vlekel ven istorijo. Ja, ne, in to ne vela. Je pa res, da zdaj, ko si rekel Astra, sem jaz prešal to v glavi, sem rekel, ok, dosti telefona in sem, veš, na kjer avto sem se spomnil. Mm. Poleg tega, pa to je, mislim, ne mi zamerit, poleg tega, da velik zadnje dni govorimo o svojem avtu, ko me folk sprašuje, ker očitno veliko ljudi kupuje avto, o RAV 4, o Darkotu. Ampak če damo Darkota na stran, s katerim sem zares zadovoljen na hard, da mi je prišel v glavo Ford S-Max. Ja. Tako, I shit you not, ker sem jaz ta avto testiral, sem si mislil, pa dej ne mi en razloži, zakaj v kjermu trenutku smo mi skrenili z poti, da smo monovolumenskem avtu s tako stopno uporabnosti, s tok prostora, s tako vozno dinamiko, s takim konceptom, ki je bil prepeljan do popolnosti, ne sam strani Forda. Daj pogledaj, kaj je Renault naredil iz Espasa pa iz Scenica, pogledaj konc koncev Citroenova ponudbo, a veš, en koncept, eno prostorca, ki ga nisem že 100 let pelil in ki sem uporabljal, jaz maka sem bil tako, what are we doing? Yeah. In še eno stvar, če še nadgradim, če S-Maxu lahko dodam še, slučajno je bil Ford, ampak se to je copy-paste Caddy-a, če sem malo tako grob, Tourneo Connect, to se pravi ala Berlingo avto, šli smo, čez nov let sem ga imel, oziroma, ja, čez nov let, ampak smo šli familija, oziroma sestavljena družina petih, tri otroc, dva odrasla. To pa avto, ne? Pa stari kufra, kukor češ, moja ta mala je 8 let stara, stoje se je v kufru preoblačila, placa, kukor češ, vozna dinamika sprejemljiva, nič posebnega, ampak spet en koncept avtomobila, ki počas zapušča ta svet, tem se pa zdi, pa zakaj se to dogaja. Tako zdrava pamet. Se jaz razumem prednosti SUV-ev, jaz razumem trende, ampak veliko težje pa razumem, zakaj recimo so eno prostorci prisiljeni zapuščati avtomobilsko pokrajino, ki so jo toliko časa krojili z razlogom. Sam prednosti cestnih terencev, o katerem govoriš, ne? Cestni terenc nobeden ima, nobene prednosti, sploh dvokolesno gnane. Dobro, to ni res. Pustimo štirkolesno gnane avtomobile, ampak zakaj bi imel na ob enaki medosni razdalji, pa ob enaki masi, v srednji velikem cestnem terencu, kakšna je prednost pred S-Maxom? Lej, Jure, više sediš, boljši je pregled nad... V S-Maxu sediš... Vpraši starejše, kako grejo lažji not pa ven iz avta. Ne, vpraši starše, kako je lažji, da to troka noter pa ven v zicu v višem atomu. Ma Jure, prednosti, to so tudi prednosti. Ja, a samo v S-Maxu ti sediš visoko. V S-Maxu... Razmeroma visoko. Ne toliko visoko v SUV. Ne toliko. Imaš feeling, ko se vsedeš, pa si rečeš, wow, a veš, vse je to... Niže sedi. Ne, ampak jaz razumem, a veš kaj, en del te enačbe, zakaj kdo kaj kup, je pa tudi totalno nezanemrljiv, če ni celo med vodilnimi dejavniki, ki odločajo, je pa tudi, kako avto zgleda. Sorry, jaz sem pa priznam, da SUV, da ta Jeep v navednicah faktor, da neki pomen, tudi men, vse konc koncev jaz sem kupil Darkota, ki je SUV, Jure, kaj že ti voziš?
Jaz vozim cestnega terena. Hyundai Tucson. Ampak zaradi štirikolesnega pogona. Ok, I agree, dobre, ampak okay. Štirikolesen pogon dobiš tudi pri mas kakšnem karavano, Jure. Ja. Mislim, a veš? Seveda. Vse smo vsi krivi, no? Seveda. Vsak izbira po svojih možnostih. Sej tudi Hyundai Tucson, jaz sem z avtom zelo zadovoljen. Ja. Sem, če bi ga kupoval izven racionalne stvari, ne bi si kupil. Vem, ampak Jure, ti predstavljaš en delček v statistiki, ki odloča, ali bo S-Max še na trgu ali ne. Seveda. A veš, ne, da... Mingrede Eva zdaj kupuje avto, ona ima starega Aurisa, pa sva najdla enega fuluštenga Tucsona. Isto, 2018-letnik, 1.6 bencinar, kratke razdalje, ima una ta stara mašina, zanesljiv avto, prostora velik, boljša oprema, to je value money zdaj odličen avto. Sam jaz še vedno povem, če bi imel denarja, da bi si kupil avto z faktorjem racionalne izbere pa čustvene izbere. No, kaj? Jaz bi imel nazaj Subaru Outbacka, sem pač si ga ne moram prvoščiti. Ampak to je, na primer, ki si že prej omenil karavan, ne? Uh-huh. To je tudi, na primer, en tak avto, ki še vedno funkcionira, ima super štirikolesen pogon, je pregleden, više se usedeš, vse to štima. Ja, pa je pa res, da meni recimo veliko ljudi praša jih mota ali pa veš, številčne družine, pa to druga vrsta tri enako velike sedeži. Jaz recimo, če ne bi imel Darkota, pa če bi moja družina, sestavljena družina, bila na enem mestu, pa bi stalno skup veseli, tri otroc, jaz ne vem, če ne bi vzel neki podobnega Caddy ali pa Tourneo Connectu. Jaz bi Caddy ali pa Tourneo Connecta, s tem pa oba sta še v tisti klasi, ki ima ta tudi štirikolesen pogon. Ne? Ja, vem, pa se zato pravim. Da... Ne, ampak apropo S-Maxa, tudi ki si prej rekel, ne? Tudi S-Max je šel tudi korak naprej po pogonu. Ne? Ja, vem, ja, se. Spomnim se, kako je bilo v tem avto nizka poraba z tem hibridnim pogonom, pa je 2,5 motor notor. Ne? Ja, vem, ja. Veš, to je S-Max bencinski, ki se z njim z lahkoto pelješ za 6 litrov. Ne? Lej, super avto, ja. A smo končali s temi čist smo zdaj odpizdili. Ja, ne vem, jaz pa ne smem povedati. To je bila rubrika top. Ja, ti povej za svoje. Ja. Aha. Po čustveni plati sta na vrhu dva. Sam ti si se pripravil, to ne vem. Ja. Ne. Tvoji odgovori ne veljajo. Ne, pa vama zdaj povem. No, povej. Eno je Alpinka. Ok. Eno je Alpinka. Yeah. V ta avto, ko se usedeš, si rečeš, jaz bom voznik do konca življenja in me sploh ne zanima. Avto, če bom imel kdaj gumb za avtopilota, pa ne bom imel volana, me ne zanima. Yeah, Volka tu, ko peleš Alpin, je to. Drugič, ultimativni družinski avto za mene. Ko? R6. R6. A je. Testen je imel Akrapoviča pa Kljuko, stari. Jaz bi ga tudi mogoče uvrstil na ta seznam, sam ga nisem vozil letos. A res? Mislim, nisem vozil testnega, sem vozil enega drugega. Kakšenega Škoda, ne? Kakšenega Škoda, še jaz sem kar... Na Vranskem, ne, pa tudi tako malo letalski avto. Na Vranskem en hitro vink 1,2G je pokazal. Ja. Vojko bi sam tako rekel, kuk? Kuk, 1,2. Opa si ga res vlekel, org, tako, veš? Vojko bi rekel, to je za pusje. Jaz sem vozil R6, Potlej še en avto, v katerem bi pa vozniško rad odrastil, tako takrat, ko sem bil pokoc, ne? Hyundai i20N. Jaz pa nisem tega, niti kone en, a ja, veš, da sem imel termin, pa sem ga mogel. To je za vse gospode mojih let, to je zelo močno zdravilo za krizo srednjih let. Res zelo močno zdravilo za krizo srednjih let. Od električarjev, ti si omenil že Teslo, Y, zelo dober avto, pa ajdi bas. Meni je pa ta avto tako posrečen, zato ker se mi zdi, da je pa prvi iz družine Volkswagenove električne ID, ki je pa res na nek način združil to simpatičnost, to ljudsko poslanstvo pa elektriko, edino ajde, ki bi bil cenejši. Tako da pri Volkswagenu, če poslušate, Tesla je danes pocenila, dejte še vi. Ja, ja, ajdi, baz. Lih naslednji teden, po mojem trenutku, ko bo ta podcast odzuni, bo slovenska premiera oziroma prezentacija. Tako da... Vem. Drugač pa noro, prostoren avto, praktičen. To nov Charan praviš, sam da je električen. Ma ne Charan. Ne, se hecam. Prav T2, T3, ja veš, ampak... Ja, se vem, se hecam. Ne, krasno zgleda, jaz sem tukaj tunga en konceptem ga videl na vrat. To je v bistvu maksimum, kar lahko izkoristijo MEB platformo
Ja. Ne maksimum, ampak to je nek v bistvu merilna palca, kako mora izgledati avto na MEB platformi. Na MEB električni platformi bi mogli tako, lej, sej tudi ID4 pa ID5 sta prostorna automobila, ampak ni tako wow, ko je naprimer Tesla Y, kot preš prtlažnik, pa se kar prtlažnik v prtlažniku naredi. Ne? To je pa zato, ka avto ni samo od levega pa desnega špegla, pa je tudi kontekst pomemben. Ko, pa vse ampak, ostalo in oblika, tako kot pres v jih. Ampak lej, pa še zdaj naredimo korak naprej, ne? Mm. Lej. Spet o štromu govorimo. To je spet eno prostornoš, ne? Eno prostornoš je. Čista ja. Prav, električni eno prostornoš. Ja, ne? Evo, to je to. Na, pa, kaj si omenil Hyundai i20N, pa Kona N, jaz zdaj vozim Kona N in to, kakor ti praviš, avto je res bombonček je, no? Poleg tega, da je uporaben, res uporaben avto, lih mogoče zaradi tistih prednostih, ki smo jih prej omenjali. Uh-huh. A veš, malo više sediš, lažji dostop v notranjost, vse. Je pa feferonček. A veš, 280 konjev, ni malo za tak avto, 2.0 turbo bencinar, mislim, avto gre in sploh, če se malo igraš s tistimi voznimi profili, pa ga tako naštimaš, da, uh-huh. da menjalnik dela zelo hitro, da je volan neposreden, da je gas odziven, mislim, ti ponuje toliko enega veselja. A veš, pa tako, zna biti mogoče celo malo preveč divji, ki ga našponaš do konca. Kaj ni, a veš, ka psi, ki jim vržeš palco, pa ga imaš na špagi, ne? Ja. A veš, ki te potegne, pa tako, ne prvih par korakov je tako. Ja. Give it to me, ja, give it to me, ne? Ja. Ki te potegne za sabo, no, tako malo reagira, ki ga pohodaš. A veš, ga dvigne, ga malo strese, ne, pa se pa umiri. Ne, tako, isto, prvič, ko ga cukneš nazaj. Isto i20, veš, pa tam so šla z Blažom ne, na center vražne... Center vražne vožnje, a? Vglavnem, baš si važen. Center vražne vožnje. V glavnem, na Vranskem smo letela med domače ovinke, pa kaj to lahko v meru narediš. Ne. Yeah. Glih tak zimski čas je bilo, ko smo imeli na testu na začetku lanskega leta, ne. Stari to, iz ovinka v ovinka ga premetavaš, si bolj nasmejan. A veš, ja. Pa un odziven motor, ta motor. Ne? Pa un mrd, da ga tepeš. Ne? Res. Ja, ja. Lej, pa v ravnini na ovinku po treh se pele dec, ka profesor. Jaz nisem te poslušal, ampak sem v glavi imel center važne vožnje. Jaz si predstavljam, kako je to en poligon čez fužine, kako daš komovc ven čez odprto šipo. A veš, roko na 12, ja. Na volan. In imaš center važne vožnje. To si moram zdaj zapisati. Moj zaplet jezikovni v plombe se je zgodil. Ja. Dej gremo na res center važne vožnje. Center važne vožnje. si zapisal? Ne. Na ležečih moraš upočasniti na 5 na uro, da te vsi vidijo. 5 na uro. Mimo avtobusne postaje, ja. Tablica se mora tresti od basov, malo, veš. Pa ne smeš takrat tvojega prijatelja dati na woofer, ne? Kjerga? Janče, ja. Ma kašen Janče. Ne, moraš kaj drugega dati. More biti. E tudi, če boš kdaj prakticiral, da ne boš zezno, ne? Center važne vožnje. A veš? Ej, dobro smo skrenuli zdaj, ne? Začeli smo nekaj Afrika, pa že ta. Jaz imam eno vprašanje za vas. Skupa dobro je, Jure, no? A celo enkrat držimo. Sam smo bili kar malo po kontinentih, ha? Vidva v Afriki, ja. Jaz v Aziji. Dej, ajde, ta vidva pa jaz tudi nalazih prvoršnih selih, ne? To je tudi... Kalifornija. To je slovenska Kalifornija. V glavnem, midva sva šla, šibljena sva decembra, a ne? Tam pred 20 mu je šlo. Pa sva dobila povabilo že kakšen mesec, dva prej, na katerega sva zelo hitro pristala in sicer Dačija vaj ovabi peljati prenovljenega Dusterja. Dačija. In Duster je bil nama vedno, se mi zdi, zelo ljub avtomobil, ne? Duster je od prve generacije naprej, ne? V 12 letih... so jih našpricali več kot 2 milijona, ne? Ja, da ni bil samo nama priljubljen avtomobil. Ja, tudi meni. Marsi komu je Duster priljubljen avtomobil, pa veš, kaj je tudi, ne? To je eden tistih avtomobilov, ki ohranja avtomobilske korenine. Nič ni preveč, vsega je glih prav. Uh-huh. Še vedno je dosegljiv skor vsak mu žepu, ne? Pa nekaj časa je bil to najcenejši 4x4, ne? Ja, se mislim, da je zdaj kar... Tam. Panda je bila vedno dražja. Panda je bila cenejša, sam to je, ne, Jure. To je enkrat manjši avto. No, ampak ti si rekel 4x4. Panda 4x4 je bila, ko sem jaz takrat, ampak to že z leta nazaj lahko, da je zdaj drugač, je bila dražja od Dusterja 4x4. Zdaj je drugač, ko ni Panda 4x4.
Ne, ampak tudi Duster je velik dražji. Zdi, ampak zdaj sigurno ni, cenejši kot Duster je Suzuki kašen, ne? Igni sigurno. Ja, tako, vidiš, takrat ga pa ni bilo. V glavnem, mi da sva sprejela povabilo, dvignila sva se v luft, kakšen dan preden si ti šel in sva šla v Maroko, kjer sva, skoraj mi čakam, da se stavim vlog, zato ker Jure je rekel, jaz sem sem prišel pelat, ampak ne bom pelil po asfaltu. Zdaj si pa ti predstavlja, v redu je, ki ti greš proti poščavi in jaz vozim po cesti in pa do zapeljava, menjava, v redu, ni problema, izvoli makadam. Pa ni do volana iz rok. Ne, stari, pa in jaz to že ne pozabim na to in mi dva prideva po makadanski cesti, ki jo prečka asfaltna cesta in model ustav in prav menjava. Jaz tako prosim in se zamenava in jaz zapeljam čez asfaltno cesto in on, menjava, a res? Jaz so ti mene jebeš, model. In model ni naredil enega kilometra po asfaltu v Maroku, ker sem jaz tudi prečkanja mogel izvesti. Jaz, ko se po Afriki hočem, se hočem voziti po Afriško. Ja. Bravo. No, glavnem. Bude, hvala, Ciril, ki si to prenašal. Ja. Kaj pa avto? Lej, ni bilo veliko nenih novosti, pač par kozmetičnih, pa nov logotip, ki ga ima Dača, pa... Ampak... Avto je pa krasen, sploh v takom okolju. No. Pač tak zelo, da uporabim pravilno besedo, rudimentaren, osnoven, ampak ta manj na makadamo ta avto lahko žežiš, res dober. Pa mislim, res, midva mu nis... Zdaj te bo Jure dopolnil z 10 potki. Ti nič nauga, ta pa le. Poslušaj zdaj to. Nič mu nisva prizanašala, sem imam pa en fun fact, ki vam ga moram povedati. Ne? Ker ta avto je bil res namensko razvit za vse ceste. Ne? In pa, ja, tudi, no, pa tudi spomnite se vi iz začetku Dače, ne, Nova Riborna pod skupino Renault. Ne. Vem, Turčija. Ja, takrat so vsi, in Duster je bil pred 12 leti prvič predstavljen v Maroku. Ne. To sem hotel reči, da ta destinacija ni bila naključno zbrana, ja. Ker je bil tam predstavljen, pa tam jih je ogromen, vsak drug avto je... Pa tudi Dač. Ogromna nova tovarna je v Maroku, sicer tam ne delajo Dusterja, delajo Dokarja, pa... Ne vem, ne bom ne meči za besedo držati, meni se zdi, da tudi zdaj joggerja bodo delali. Vglavnom, ogromna dačna tovarna, ampak, veš, Afrika, pa ne glede na to, ali si ti v srednji Afriki, ki je mogoče najbolj surova do mobilnosti, ali si v južni Afriki, ali si v Namibiji, ali si pa v severnem delu, ki je pa bolj puščava, kamnita puščava. Afrika te mrzke nauči. Ne? Tudi men, jaz sem vedno zaljubljen v Afriko in tudi s Cirilom sva se čudila te raznolike mobilnosti. Ne? Kaj ti vidiš tudi na cestah iz Marakeša ven, vidiš najnovejšega BMW-ja, vidiš, ne vem, Mercedesa, ampak vidiš pa ta razpon, ki se mora tam premikati. Ne? In v celom Marakešu ne vidiš brezhibno čistega avtomobila, ker veš, da ko se zavija iz mesta ven, da se zgodi en tak magičen trenutek. Mi sva se po kamniti puščavi tam okoli Marakeša vozila, tako jaz sem imel čas občutek, kada nam je bila ta pot dana, men, Cirilu, pa Duster je od Boga, razumeš? V poščavi je dež padel, stari. Res? Blato se je naredilo, kamni so bili, sonce, pihalo, vse tisto, kar Afrika je. Ne? Ko se ti ustaviš na pit stopu, veš, polna usta so nas zahodnega sveta reciklaže. Ne? Ampak jaz se tam pogovarjam z enim Ročanom, me malo sprašuje, če je novega v Dusterju, ovo, ono, ne, pa prav, lej, super je, pa uno zamenaš lahko, pa tu zamenaš, pa tu si vedel in pa grem na eno šotorišče je bilo in grem na WC. Veš, in tako gledam in ta možakar mi je dal dobro istočnico in rekel, lej, vi pozabite, ne, reciklaža je doma v revnih deželah. Tukar sem jaz že enkrat povedal. In grem jaz na WC in je gor, a veš, improvizoriš kopalnica narejena od zunaj, ne. Čista voda, kotliček na vrh, teče na prosti pad, ne, na nobeno pumpo, ti odpreš, si roke umiješ, zapreš vodo, voda steče po cevi dol v kotliček. Ko gre za zalivati agave. Ne. To je ena stvar, fun fact od Dusterja. Ne. No, dej, to čakamo, Jure, no. Ne mi za gavo zdaj klepa, ka Madonna. Ko smo s Cirilom sva doskrat zavila, veš, v kakšno suho strugo, pa tudi smo malo une smerokaze premestila, tako da sva šla kar v teren. Ne. Tudi sva šla čez ene stopnice, ki sva ga najprej naslonila, pa je naredilo kkk, pa sem rekel Cirilu, dej pet van, da vidim kuk zavid, da bova čez prg prišla. Ja. Res auto pleza dober. Ne. Ja, ja, dobro. Okay. No, apropo tega, a veš, da so razvijali Dusterja? Ne, so rekli, lej, reduktor... Tihvat. Reduktor ne moramo dati notri, ki bo predrag. Ja. Prvo so tako skrajšali, ne. Pri 1000 vrtljajih na minuto,
uh-huh. se avto premika 5,74 km na uro. Veš, kakšen standard je to? Kaj pri francoski tujski legiji, kaj greš ven iz džipa, pa mora se avto premikati s hitrostjo pešca, pešca platuna, ki gre pred njim. A misliš, da je to za to? Mislim, to je eden od standardov. Hočem ti pa povedati, da je prva res tako kratka, da se spomniš, lejko ja moraš tu vse pomisliti. Ne? Ja, ne rabiš reduktorja, pa tudi druga je ful kratka, I know. Lej, top shit avto. V tretji 46 do konca. Ne? Ej, pa Fedri. Kaj je z Fedri? Bolj ga tepe, šrajte ma. Ja. No, čiška. Pa bi lahko tudi stanovim, da starom jaz skočil na barju, tam na uni moji skakalici. Lahko to, se ja. Ciril je sta prvim na barju skočil. No, in če sem. Jaz sem. Video je bil, ja. Ja, malo sem pozabil že. Ej, a ja, pa, ko smo še pri maroških cestah, veš, kaj je dobro, kad se ti nekam v križišče pripelaš, pod zun fant je, ka fana lokalna. Pa so kar Fordovi kamioni iz leta 50, ne? Ja, imaš hude prizore, ja. Kad delajo, ne? Vidiš vse živo. Okej, okay, No, glavnom, zdaj pa ti povej, kje si bil ti, pa grem, pa bi pa jaz v avto leta še nekaj rad povedal. Mislim, jaz sem bil, ja, jugovzhodna Azija, bil sem na Baliju. Bali? Mislim, sej težko, ker dost rečem temu mobilnosti, ker sem bil več ali manj stacioniral na štirih koncih Balija in smo operirali tam okrog. Ampak ja, uporabljali smo prevoze, mislim, avto, sicer nisem rentil nič, ampak mi je bilo vsem zanimivo malo videti, kako... Taksisti rihtajo. Ja, mislim, pa ta njihov način vožnja, veš, ej, to je taka norišenca, itak je, prevledujejo motori na to, da veste, ne, pač tam se vsi prevažajo več ali manj z motori, seveda so avti omes, ampak to je taka norišenca, ker so ceste oske, ogromno ljudi je, Bali je mejhen 5 milijonov prebivalcev, pa če se šteje še turiste, je to ogromno nekih prevoznih sredstv, ne. Ampak nisem videl v 16 dneh, nisem videl enega živčnega voznika. Ne, ne. Enga, sicer trobijo, ampak trobijo zato, da opozarjajo, ne? Pa da povejo, ej, jaz sem tle, jaz grem naprej, jaz se bom tle ustavil. Tako, ne, to je komunikacija, ampak enega nisem videl živčnega. Se peljamo mi v notu taksiju in pred nami ena ženska na motorju in unja tako. Pač se ustavil, ampak se ustavil prebliz, tako da je še uno malo zadev. Mislim, ne da je zadev, ampak je na pol po vozu, ne. Tako, je, skrivil je pač tist blatnik od zadi, ne. Ampak ona se je sam tako obrnila, ga je pogledala in on je videl, da je malo zezno je dal R in ona je naprej pač, a veš, se rekel, fak, zdaj bomo kupončki, pa policija, pa ne vem, kva, ne, yeah. To je pač normalno, ne. Yeah, da se sam pogledala, ne uno, ti, a veš, čez celo družinsko drevo, pa vse, ja, ne. A si v redu? Sama si v redu? Ne, niti to ne. Ne? Sam tako, pač gremo naprej, ne. In tako pač tam funkcionira. Pa zanimivo je bilo, pa nisem mogel čist pogruntati, zakaj, ne, vozijo po levi. Aha, ja. A veš, pač na Balijo vozijo po levi, ne. Kje še to, na Mauriciju so tudi? Ampak sem pol videl, no, mislim, sem vprašal, pa so rekli, da zaradi tega, ker so bili nekoč nizozemska kolonija, ne, nizozemci so... Ne vem, dolg časa nazaj so vozili po levi, dokler jih, mislim, da ni Napoleon pol. Zdaj pa dost, parka Madonna. Ja, zdaj pa rekel, zdaj pa dost. In oni so pa, oni pa še zmer vozijo po levi, no. Pa motorčko imajo. Ma motorjo je, koliko ti bi uživo, ti zdaj, ko si frišen motorist. Jaz sem Saši poslal, ki je en story objavil, lej, Honda 5X se je mi pelala. On pa, ja, ful je k motorju. Ne, pa mislim, škaj delajo z motorjem, ampak je hecen, ker vidiš pa vse živo, vozijo pse, vozijo troke, pač gor, tako pa, a veš, trije, štirje na motorju. Je tako, kot v Maroku. Pa, ker se uščije, a veš, ker se uščije, se vsi ustavijo pod ogromnim drevesom, ne, in vsi une pelerine ven, hop, ti zgor in gremo naprej, a veš, tako pač normalno operira. Pa so se s Cirilom v Maroku smejala, ko je ful različna ta opremljenost prevoznih sredstv, ne? Ti vidiš motorista, ki ima proper čelado, ne vem, Šoj, Nolan, ne vem kaj, pa imaš unga, ki nima nič, med sem čupco. Ja. Tlele, pa imaš unga, ki ima čelado usneno, pa imaš unga čelado, ki ima iz 50-ih let, ki kleže na kahla, pa usnje dol. Pa unga imaš, ki ima čelado tako. Ja. Glih to, kde se glave dotika. Tle isto vidiš, vsa to raznolikost. Sem pa videl, da imajo Akrapoviča auspuhe. A veš, kakšni na motorih, tako da bilo kuda. Slovenija svuda. Slavko svuda. Samo v atmosferskem podcastu ga ni. Pa veš, kaj, veš, kaj je še zanimivo, ne? O tej poti in najni in tvoji, ne?
te landscape. Jaz sem nocoj užival, ko sem te tvoje storije gledal. Ne? In spomnim se pa tudi tam, ko smo s Cirilom propeljali na par kuclu, na par tistih robov pokrajine, ko se tako pogledaš in je puščava in na konc puščave hribi s snegom in oblaki prebiti soncem, si tako rečeš, mater je svet lep. Sej, jaz se dostkrat vprašam, tako, ko prejem nekšen drug konc sveta, pa me fascinira pogled na drugačno pač pokrajino, si rečem, a smo mi enostavno sam mal prenasičeni teh razgledov, ki imamo mi enako hude, a veš, stari, razglede pa isto pokrajino. In si sam rečem, pač, a smo mi siti pogleda na Alpe, pa na severno steno, pa ne vem kaj, pa nas fascinira spet mal drugačen pogled, ampak ne vem. Jaz sem bil par dni nazaj na Rogli, z Soltero, ki sem šel nekaj snemati in sem šel na uno, veš, med krošnami pa to. In v enem trenutku, to je bilo še kar zgodaj zjutri, sem se ostavil in sem se zazrl dolu tiste hribe, stari meglice, hribi. Kako lepo oni. Kad delaš fotko, ki so plasti. Plasti, prav plasti pokrajine. Kad se ta hribovski layering zgodi in sem si točno to mislil. Sem si mislil, a smo mi malo navajeni, ker jaz, ker zdale vidim, to je neverjetno lepo. Se to, jaz sem pa lunim kazal, ne, tam sem rekel, koliko imate lepo, a ti lahko pokažem, iz kje smo mi, ne? Pa grem v telefon, pa dam search fotke, pa ne vem, vtipkam not hribi, ne? Yeah. In mi vrže ven naše hribe, ne? In pa mu pokažem, pa on ni mogel vreda, koliko je to hudo, koliko je to lepo, ne? A veš, da vid sneg, da vid hribe, mislim, da vid skale. Tako. In je bil lih toliko fasciniran, kolikor sem bil nad njihovimi klipi, pa modrim morjem, pa ne vem kaj. Pa sej, ko se peleš iz Ljubljane od Domžale, ko vidiš sedlo, stari, ko ga ta prava luč poč, pa zdaj, ki je malo snega, pa spodi še, a veš, je kar prizorno. Pa ne, pa brano, planjavo, a veš, to jaz to vsako jutro vidim, ali pa le, jaz slovenskih razgledov se nikoli ne naveličam. Absolutno ne. Ne vem, na Trdino vrhu sem bil ne vem kolikrat, pa tam, ko stopiš v Pragost, pa se odpre un greben. A veš, jaz ne bi rekel, da smo naveličeni, sem je pa fascinantno, koliko je dejansko ta naš planet, pa kaj v našem osončju jasno, da je edini naseljen, koliko je res lep, ne? A veš, tudi te konci, ne? Lej, spomnim se unega base campa v Maroku, na klifu gor, pa taka valovita pokrajina, hribi, pesek. Ja, ampak koga Maročana vpraša še, a ni lepo, pa ti bo rekel, ja, je, veš tako pač, kogar. No, sem če mene jaz vsakič, ko sem stal kjerkoli v Sloveniji, pa ko pogledal si sam pre sebe, sem si doskrat rekel, res imamo lepo, ne? Seveda imamo lepo. Sej, potrditev so tisti Američani, ki sem jaz smel polet, mislim, oni so še zdaj fascinirani, piše. Tako da, lej, ne, fajn sem se imel, ampak lih to, še najbolj od vsega mi je bilo lih to spoznati pač njihovo kulturo, običaje, kulinariko in vse skup. Danes mi je lih pisal, smo bili pri njemu na tem cooking classu, ne, nek tečaj, pač kad te zjutraj pele na tržnico lokalno, kjer ni turistov in vidiš pač tisto pristno, veš, njihovo kulturo. In pol greš pa k njemu domov kuhati tist, kar si zjutraj nabavil na tržnici. In mi je pisal, da danes so bili pa pri njemu eni Slovenci, ki so pa videli moje storije na Instagramu. A res? Ja, tako da, fajn. Ti se je bilo res, kdorkoli gre na Bali, kdor ima na meni iti na Bali, res, to morate bukirati, ta cooking class, ker je veliko več kot samo požrtija, no. The best. Res, spoznaš vse, kar moraš vedeti v Balju, no. Top tip. Ja, vse to je pa tudi biti teh potovanj, veš. Pa sploh, ker te pele domov, a veš, model te pele sebi domov. Oni pa tam živijo, oni ne živijo v stanovanjih, v hišah, oni živijo v, oni reče family compound, ne, to je neka družinska skupnost, kjer je več hiš, pa templi so not, ne, se pravi, kar neke utrdbe, znotraj kjerih pač oni živijo, ampak cela družina in oni tega ne morajo prodati, ne morajo dati nekomu drugmu, pač oni to morajo, nekdo more to naslediti, to je večinoma pač moški potomc, ne. Zdaj, če nimaš sina, oni pravijo, lej, a veš, nekaj moramo rešati in pol iščeš mogoče od brata sina, pa mu daš to, ne. Kratka, vedno nekdo to more naslediti in oni tega ne morejo sploh prodati. No in pač pridemo k njemu domov in tam te spremete, a veš, tako, ne vem, kot Tito, ta, ne, in te res, tako, noro so prijazni, pa a ste kakšne balijevske sarme delali, namest, da ste vzeli za vilu v banani in liste? Oni vse delajo z rižem, to moraš vedeti, pač, oni zjutri se zbudijo in naredijo to, kakor je velika družina, to križa naredijo, ne.
ga skuhajo. Večinoma še zmer na tradicionalen način, nad ognjem. Ne? In pol vse prilagajajo temu rižu. Ne? Se pravi, dodaš zraven, kar pač imaš tist dan. Ne? Če imaš zakosilo, mogoče kakšen košček piščanca, daš tisto. Drugače malo zelenjave. Skratka, cel dan odpeleš na osnovi tistega riža, kaj imaš pač za dodati. Tako da, ja, to... Jaz bi še kar poslušal. Si jim povedal, da, je, da sva dala Cirilu kazen, da pa ne sme rižo ga narastka do februarja jesti. Ja, ja. In ga tudi še nisem, hvala. Se prav. Nema balija zate. Pridem zanj domov, pa prav moja mami. Ti, sem poslušala podcast, ne smem narastka narediti. Hvala, edino gospod. Pravilno. Ja, veš, da moja mami... Kazen mora biti vzgojna. Ja, da je rekel, da ni mogla iti spat, ker je hotla že iti spat, pa je poslušala ta podcast z pilotom. A res? Z Vojkom, ja. Rekel, sem hotla že za spat, pa nisem mogla. Pismo Vojko, legenda, res. Ej, kva, a imamo še kje, kva... Malej. Kva še, no? A si ti kje vozil? Avto leta? A gremo avto leta? Dej, avto leta. Ne, pa čak, še moram ti povedati, kva? Jaz sem naredil prvih 1000 km na motorju. Čaki. Aha, okej. Okay. Dejta se video to pogovarja. Ja, da. Ne, ajde, povej. Ne, lušno je. Čaki, po zim. Zdaj si po zim v vozu. Ja, polka me je... Zima je tako, loose term. Na, zima, se veš, kakšna je bilo zima, ne? Evo, šti odvodil en podcast z nekim motoristom. Bom, sem se že s Perotom zmenil. A res, super, ja. Perotom, en tak motorističen podcast. S Perotom sem se zmenil, pa kar... Pa midva dobiva frej. Pa, ej, dejta vidva s Perotom, pa še nekoga povabta, pa majte vi trije. En tak motorističen, hardcore podcast. Ej, a kakšen, kak se je tu po Afriki vozil? Ne po Afriki, kje je bil zdaj leta? Ja, v Saudski Arabiji. Saudska Arabija, pardon. Dva imamo, ne? Ja. Yeah. I Marčiča in Tončka. Uh-huh. Toni Mulc. Veš, to bi bilo zanimivo. Oba sta dobro. Zdaj sta se kar pelala, ne? Uh-huh. No, povej. Ja, moja pila, ne. Ja, veš, mene je... Jaz zdaj sem, pa govoril, Mike, ne? Jaz sem za nov let COVID dubil, mislim pred novim letom, ne. Glih takrat, ko se je frej začelo, ko sem rekel, zdaj bom pa jaz malo kruzo po Sloveniji s familijo, malo bomo sneg poiskal, kar koli, ne. Men za baš je zračni filter, ne. Pa si misliš, okej, pa sej prehlad, ne. Pa pa tisto, pa sem rekel, z previdnosti, ja, da bom odgovoren državljan. Si zarinem tisto vaterano sondo lambdo, ne. In? Butnem. Dve črtici. Evo ti dve črtici, odejo prazniki v Franže, ne. Iz Inata sem takoj dve... A čak, jaz imel kakšne plane? Ja, imel sem s familijo malo po Sloveniji, a veš... Posluši človeka, vse ti je že povedal. Ja. Kje si človek? Dej, in pol tako, okej. Okay. In res sem bil bolj bolan, kot prvič, ko sem imel korono, ne. Prav šterni sem bil... A pa ste imeli kakšne plane, kam? Ja, Saša, imeli smo. Hvala, ka uteraš sov. Vse, če bi bil ti doma, ti ga prinesel. Pa nis bil. V glavnem, popa, kaj sem jaz boljši, pa zboli moja žena, ne? Ja, a pa je ona imela kakšne plane, kam je? Tudi. Grem jaz v garažo in razmišljam. Tep, sam te ni bilo doma. Kaj sem... Kaj na jaz, kaj počnem zdaj za novo let, kaj sem bil pa za prvega pa dober, ne. In tako sem rekel, nač grem garažo po mestu. Pa te klicala. Zvoni pa 15 stopin. Zvoni 15 stopin. Jaz tako še malo, veš, kad narediš tri korake po koroni, pa se kar malo zašviceš, veš, kad nisi še čist tilt, ampak si negativen, jaz tako vrat odprem. Kaj bi antibiotik užilo dugo, ko sem svojo pilo zagledal. Se rekel, zdajle pa, če je konc sveta, če je na cesti tuk soli, ampak lej, vetrček je glih prav to poje strokovi. In si si vno Yamaha bunda dogor. Ne, zdaj imam novo. Res? Novo sem kupil. Ne moram pilo žalt, le. Si dam bundico gor. Jože iz Domžal mi je fajn popust dal. Hvala, Jože. Se jaz oblečem. Čelatko gor. Jaz mila, ej, kam greš? Zdaj, neko motor, si rekel, redo, iz spodne hiše moja mama mi kaže, pa, kaj s tabo, bolan si bil? Sem rekel, lej, bolan bom, če tega ne naredim. In sem šel in sem tako živel, malo me je sicer zeblil prstiče, ampak počutil sem se pa tako živega. In takrat je korona videla, da nima šans. Kaj sem nazaj prišel, nisem več švicov, me je malo zeblil, priznam, ampak... Lej, fanta,
na motor bosta tudi vidva šla. Ne? Ja, vem, se. Ne, se, se. Mislim, mene mika, mika me predvsem, mogoče ne z tega vidika, kakor tebe, da me kliče cesta, ampak me, a veš, me matrajo te gužve po mestu, ne, a veš. Mene bolj to mika, no, da se izognem kakšni gužvi v Ljubljani, pa da skočem na skuter, pa bolj to. Ampak me je Pero naučil, ne, moj zdajšnji sodelovc pa prijatelj, dolgoletni pa tvoj nekdani sodelovci iz avtomagazina, Pero Kavčič, Moto Aventura, poglejte, posrfite. A veš, naši fant je on, pa kad te malo zdaj te gibe naučijo, kaj jaz redno treniram. Stari, kaj ga prpapriš iz prva, druga, treda. A veš, to se tako zgodi iz kuplingo. Jure ima doma zraven kavča, ima eno balanco. Pa ročke gor. Meni je vedno hecen, ko on maha s temi rukami, ko ima toliko mehne dlanino. Dej pogled to. Aloh, dej. Dej pogled to dlan, no. Dej to. I see a joke. Folk, pogledaj. Ej. Poglej. A veš, kaj tako maha, kaj ti rek s tako z unimi rokicami? Sad ti si, veš kaj, ti si malo nestandarden po teh rokah, ne? Kaj malo, malo. Kaj te žoge pa to mim, po rokah. Kako si se na rojstnem dnevu počutil v družbi v njih? Ja, stari, meni je vrat bolj. Ne, ver, top je bilo sem te prijatelji od Saše Košarkari, ne? Ti vse tako gor gledaš, ne? In potem se tako razmišljal, prav Hansa bi rabil unga dirkaške. Jaz sem da... rekel, Breza, I love you man, but I can't do this. Yeah. Ja, drugače pa Saša bo šel počas dvakrat na nož cicat, ne, ker je vstopil v 40. Ne. Ja, bo šel kako je. Stari, to je polčas, ne? Moraš vedeti. Oh, fuck, stari, da ni. Lej, če bom tako kot Vojko pri njegovih 75-ih, še zmer mi že znal zagnati miga. Miga svaka čas. Ej, sem je pa Vojko pustil notis na vseh nas. Na. Ja, ja. Res. Dej, pa hecam, no, še ena anekdota. Včer, ko sem bil pri njemu doma, ko sem šel po to skico, ne, rekel, ja, mi že znam prežgati miga, ne, ampak z toplotno črpalko pa z daljincem od TV operira moja žena, ne, ker jaz ne znam. Prav, ne, pač nastavno se mi ne da več teh stvari. Noče se naučiti, ne? Noče se naučiti, le. Dovolj se je učil vse tiste priročnike za miga je znal na pamet, kadarkoli si ga po noč sredno čist budu, ti je znal vse zrecitirati, ampak le, zdaj ima pa dost. Le, pa takih Slovencov, ko je on, res ni velik, ne? Le, mi smo, naprimer, če se zazreš v tem, v naš posel, ne? Koliko smo imeli mi priložnost srečati res velik nadpoprečnih ljudi, ne? Ki so odlični v tem, kar počejo, ki so sfokusirani, ampak enega tacga človeka, ki bi bil tako vojaškega pilota, ki bi bil tako državniški, tako razgledan, tako... Narodno zavest je pri njemu izjemno močno. Ne, pa tudi, tudi skromen je zlob. Pa čustveno kulturo. Vem, ja. Škaj mene veseli, pač da mi uresničujemo poslanstvo tega podcasta. Ne? Mi smo, že ko smo marinirali idejo o tem podcastu, nam ni bil cilj povabiti pred mikrofon vse najbolj znane ljudi v Sloveniji, ki so že ne vem kolikrat povedali svojo zgodbo. Mislim, vse je fajn slišati, no, pa tudi mi znamo mogoče iz nekoga izbrskati ven nekaj, kar še ni povedal. Ne. Ampak take ljudi, kolikor je on, pa kolikor jih je še ogromno, pač to, tega se, mislim, to sem jaz hotel. No. Ja, in točno to, kar si ti povedal, sem jaz hotel povedati, predvsem pa bi se priklopil temu. Ne. Jure, ti si rekel, jaz pa... Kom rekel, jaz mislim, da pa imamo Slovenci velik takih ljudi, ki si ne zdaj zaslužijo pozornost le v podcastu, ampak ki so izjemni in posebni, samo ja. Da jih je treba malo najdati ali se niso pripravljeni izpostavljati. Jaz mislim, da imamo Slovenci zelo velik ljudi, ki so, mislim, jebeno nadstandardni na velik področjih. Ne, ne to je ja, pa, to... Je pa, čutim pa tudi odgovornost, da ki se malo iščemo, s kom bomo govorili, pa na kakšen način, pa koga bomo povabili, da jih najdemo in povabimo sem čim več. Ker to so zgodbe, ki jih morajo ljudje slišati, koliko sem na koncu unega podcasta. Ne, jaz mislim to tudi kle, v smislu, ne sem tukaj, da je on popoln unikat, ne, ampak, a veš, v smislu tem tehničnem, ne, lej, danes boš, mislim, žal je tako, da nove generacije pilotov slovenskih na nadzvočnih letalov ni, ne, A veš, tudi iz tega vidika sem jaz gledal, ne, in tudi iz tega vidika mi je bilo meni žal, ne, mislim tako, ko razmišljam, a veš, koliko fantov bi bilo lahko še pri nas letalskih asov, ki bi pomenili neki, ne? Ja, sam, a veš,
Vse imamo mi pilote, veš? Ja, valjda, da jih pa letijo na vojaških letalih. Ja, je pa res, da je to druga zgodba. Mi grede, mogoče bi tudi kakšenega najdel za podcast iz aktualne generacije pilota, ki bi znal tudi kaj zanimivega. Absolutno, lej. To moramo, lej, ker kukorkol, to sem jaz že večkrat povedal, kaj država je, ne? In doskrat imamo mi mačehovski odnos tudi do naše slovenske vojske, in v kateri so pa, je pa veliko ta pravih fantov tudi, ne? Uh-huh. In jasno, tudi tlej, včeraj so praznovali in punc, se upravičujem, tudi punc. Se punce smo dali v podcast, pa fajn podcast je bil. Seveda. Uh-huh. Pilotki. Hočem ti pa povedati, ne, da lej, tu so stvari pač, ki jih moramo imeti. Uh-huh. Vse bolj se pa kaže, da v današnjem času sploh to moramo imeti, ne? Uh-huh. Ker veliko ljudi je na tem svetu zelo dobrih, prijaznih, velike ljudi je pa žal tudi pokvarjenih. Uh-huh. In takrat se moramo zanesti, na koga drugega se bo zanesel, ko na sebe, pa na fante, ki so pripravljeni, pa še nekaj dati za to našo lepo deželo, ne? Uh-huh. Yes. Res. Lepo si zaključil? Lepo. A lahko jaz povem za en izbor, ki se imenuje Slovenski avtoleta? Zelo je pa četrtič omenil. To imate še. No, ne, sej okay. Ne hitrca. Sej. A mene še rapta? Ne. Ti si glasoval, nehej. Ej, poslušajte, v glavnem 5 avtomobilov je prišlo v finale in teh 5 avtomobilov so v finale uvrstili, dej pogled, če snema, v finale uvrstili publika, gledalci pa slušalci. Vozniki, voznice. In tako naprej. Teh 5 avtomobilov je, da vidim, če se jih vse spomnim enkrat. Peugeot 308. Po vrstnem redu, prosim. Tako kot so izglasovali naši vozniki. Ja, stari, come on. Prvi je na A. Povej. Alfa Romeo. Alfa Romeo tonale. Povej. Naprej? Ne vem, zdaj moš mogo ti povej. Daj povej, ker ljudje že so nestrpni. Peugeot, Astra... Lega, pa je že začel mesart. Alfa Romeo tonale, Peugeot 308, Opel Astra, Citroen C5X, pa Toyota Corolla Cross. Točno tako. V glavnem, veš zakaj, sem hotel o tem govoriti, ker je zanimiv bunch. Letos med njimi ni popolnoma električnega avtomobila. Tudi kakšno klasično karoserijsko zasnovo imamo, ne? Astra pa Peugeot. Pa tudi kakšno novo karoserijsko zasnovo. Za kjer ga misliš to? C5X? Ja, je ta kinetične mišne. Se jaz ne vem, niti, mislim, meni je bil zelo na odobje osredotočen avto, fajn avto, ampak kar težko umestiš. Kar mi je fajn, hočem reči, da je zanimivih 5 finalistov, ker se mi zdi, da ni avtomobila, ki bi izdatno odstopal, tako da, aha, lej, tale ima... Tako the whole package, tega bo težko premagati. Ne? Je kar zanimiv finale. No? Kjer je imel pa največ glasov? Tonale. Tonale je imel največ glasov. A ljudi pičla kača. Kaj? Ja. Kjer avto je imel največ glasov? Alfa Romeo Tonale. Ja. Ja, jaz sem bil tudi malo presenečen, ampak lej. Ja. Glas ljudstva je povedal. Mislim, ne vem, jaz ga nisem vozil. Tako da ne. Ja, se už zmenil za kakšen test, a kva je zdaj to Porka Madonna? Že tretjič sem rekel danes Porka Madonna. Porka Maradona. Ja, ne, ker če jaz malo pogledam takole naše številke pa dosege, je, a veš, ni veliko medijev, ki te posekajo v dosegu pa številkah, tako da zakaj nisi zdaj testirati tega avta? V čem je problem? Ne vem, jaz sem ene parka sem poslal mail tja na... A si mogoče prevelik za kabino tonalo? Možno, ne vem. Bomo. Da, to je, jaz pa hitri jezno ratam, da ima mogoče ja. Zamenati. Pustimo to. Tu naj uni povejo, kaj imaš kar. Mogoče moram TikTok odpreti. Moram TikTok zalaufati. Mogoče pa res. TikTok zalaufu. Mogoče pa res TikTokat. TikTok bom zalaufu, pa bom dubil. A je to nekaj, o čemer smo pripravljeni kaj reči? Ne. Ok, dobro. Še enkrat dajmo reči za majčke. Uhum. Mi bomo linkali, se pravi... Kar povej? Ne vem, ustavil sem je, pri TikToku sem je ustavil mozak. Mi bomo dali vse zdaj, povezave, linke, ki ja, peljejo to. Na majice, oziroma na splošno tudi na naš atmosferski stor, kjer imamo tudi drugo robo, če smem biti tako predrzen, ali lahko izpostavim še spletno ej, ja. Stran. Ja, ne, pa za karte moramo reči... Ja, počakaj, boš izpostavil tega videa kaotičnika. kart je zmanjkal. Ja. Konj na mizi. Konje na mizo ste razgrabali v 14 dnevih. Tako ja. Da, kart ni več, ampak so naročene, ker pa to ni iz danes na jutar, malo traja,
ampak pridejo in takrat, ko bojo prišle, bomo, bomo obvestili vse. Tako da... O kalibru pa drugič, ne? Pa hvala, no, hvala. Hvala. O kalibru pa drugič. Hvala za, za to, ker ste res... pač te karte ste res razgrabili, no, in na, te, na ta način tudi podpirate seveda delovanje tega podcasta in atmosferco nasploh. Gospod TikTok, 10 v pola, lahko mi dva zdaj dokončava še slovenski avtolej? A ja, še nista. Kar smo postali, ja? Da viset, sorry. Ne? A še niso. Stari, ko se ti... Ti si razdvojena osebnost. Ti se takoj podovoliš odpelati z tistemu bratu. Ja. Tako sta se zapela za Alfa, v glavnem. Ja. Hočem pa reči, da, da nas čaka zelo zanimiv finale. Ne? Zato, ja. Ker finale bo pa zelo zanimiv, ker v 31 letih, odkar obstaja slovenski avto leta, novinari nikoli prej ne vemo, kdo bo zmagal. Ne? Uh-huh. Da boste vedeli, na, na izbor pride, pride ta dve zaprti kuverti, ena gre v režijo za kontrolo, da, da, da iz... odmaknemo tisto, da bi se kdo glede, kako poteka glasovanje, kakšne točke po svoje začel dajati. In jaz se letošnjega finala res veselim glih zaradi tega, kar je Ciril povedal, ker so na nek način tako raznoliki, na nek način tako klasični avtomobili, da me prav fervec matra, kjer bo zmagal. Stari, mene tudi. Ej, zdaj bom pa čist resen. Ne? Nekoč sem bil insider pri izboru za slovenski avto leta. Ne? Sem imel pogled v delovanje in vse skup, ne? Don sem outsider in res lahko vsa ta notovcevanja, da je to nekako nastavljeno, prepravljeno in vse, lahko totalno demantiram in čeprav se zdaj norca malo delam, ker sem outsider in, in tako malo, a veš. Hvala, brat, to je prav. Je, je to res nek izdelan sistem, ki špila, no. Res, to, da, da gledalci, bralci odločijo, kdo bo v finalu in da res vsak medij glasuje zase, lej, to... čisto ko suza. Mm. In, me, in me res, letos me prav Ferbac matra, pa še ena zelo pomembna stvar, ki moramo povedati. Jaz pa Ciril sva lahko lani se spomnila, da je prav, da se s tem izborom dotaknemo tudi visokotehnološke Slovenije. Ne? Velik slovenskih podjetij uživa status A dobavitelja, prve kategorije. To pomeni, da ne pride k njim velika avtomobilska znamka, pa reče, tukaj je načrt, tole narete, ampak sodelujejo pa razvoju. In, veliko slovenskih veliko. Podjetij. Kaj rekel? Zelo veliko, ja. Ne, ne, hočem reči, da je tega zares veliko in se premalo zavedamo tega. Ja, no, povej, in te, če jim tako lahko rečem, slovenski avtomobilski Oskari smo se zdaj odločili, da bomo vsakič, kjer nas bodo seveda bili pripravljeni gostiti, ampak do zdaj še nobeden je rekel ne, naredili v kakšnem slovenskem podjetju, ki je takole drugače povezano z mobilnostjo in zelo sem vesel, da letošnji finale se bo odvil v Novem mestu, ki je praktično pa zares tako avtomobilsko mesto, predvsem pa v tovarni Adria Mobil, ki jaz rečem kar tovarna počitniških sanj, ne? Za njim je zdaj več kot 55 let tradicije, več kot 600 tisoč počitniških vozil so spravili v svet, pa ja, to je... Ja, so se kaj oglasili, ker zdaj, zdaj že na par pozivov bilo, so se, smo jih omenjali v podcastu. So se oglasili in... A gremo kam atmosferci, še njim avto domov? Ne, predvsem pa bomo, bomo pa zelo zanimivega gosta porpelali. No. Ja, to je to. Ej, a... veš, kaj me še skrbi, no? Totalni ignor. Ja, to je to. V glavnem, veš, kaj me še skrbi. Povej, podcast leta 2023 smo kar visoko letvico postavili prvega v letošnjem letu. Ne? Ma mene ne skrbi. Ej, a vajdva bi zanimalo, mislim, tako vajdva vprašam, no? Da no ste rekla, da, da se nisem posvetoval z vama. Ne? A vajdva bi zanimalo, če bi imel še, še naprimer Slovenca, ki še Spitfire-ja vozil. Zelo. To je, to? To je, to je nor podatek. Roka. Roka ne, ne, bom, ne bom se delil, da prvič slišam, ker, ker sem bil v debati, ker smo se pogovarjali o tem, ampak ja. Dejmo pustiti, Jure, ne, nič ne obljubljamo, ker, ker pač nismo stopili v stik s tem človekom, ampak imamo ga. Pa še, ne, v glavnom, ja. Get ready. Moj najljubši muzej je Park Vojaško. Koliko je det star? 95? 6 meni sedi. 95. Stari, ja. A ja, to je mi dvo isti človek, ko govorimo. A? Ne, ti si je tankist. Ja, o, glavno materija. Imamo tankista, imamo pilota Spitfire. Ok, dobro. To je to.
Hvala. A ne, hotel še Vitka Vtičnik minuta. Vem, sem dolžen. Ja, dvakrat smo opozorili, da greste lahko na atmosferci.com, izberete za vihek trgovina, lahko pa odidete tudi na komotarminuta.com, kjer je tudi trgovina, sicer je materijala bistveno manj, ampak so pa obeski, so pa hudi, pa kakšna majca se najde, toplo vabljeni, vse to podpre nas, pa tudi mene konkretno. In to je to. Pa tudi še en poziv, mislim, nič vas ne stane, če imate Apple-ove naprave, skočite v podcast aplikacijo, pa stisnite kakšno oceno. Nič vas ne zvijam roke, da morate stisniti 5 zvezdic, ampak sam stisnite oceno, ker vsaka ocena nam pač dost pomeni. No? Pa tisti, ki ste nas je lažje najdeti konc koncev. No? Če podate oceno, to pomeni, da algoritmi naredijo svoje in naš podcast se pač pojavi nekje, da ga ljudje lažje najdejo. To ni ego boost, to je pač enostavno neka stvar, da... Forsaž. Enako bi povdaril tudi za YouTube, kdor spremlja tam, pa mogoče ni naročen na kanal Atmosferci, priporočam, da stisneš ti subscribe, pa un zvonček stisneš, yes, da te opozori, kdaj spet kakšno neumnost ušpičmo, pa objavimo. No. Kdaj bom pa lahko vprašal po vajnemu prvem motorju? Mogoče pa letos. Mogoče letos po let. Mogoče bom imela pa mi dva en skupen prvi motor. What? Dej ljudje, malo pritiskajte na njih, da bo sta bencinska brata tudi. Dej, malo pritiskajte. Motoristi, dej, bomo se malo družili. Dej, stisn ta rdeč. Ajde, folk. Čau. Stari. Slovenski avto pa motori. A v takem podcastu moram jaz biti.